Danes nam bo v sliki in besedi pač obnovil naše pomankljivo znanje o tem, da bomo bolj sigurno prijeli za škarice pa naredili čim manj napak pri teh občutljivih živih organizmih. Tisto striženja na ješka. Ne reči po modi, tako je počasno. Ko znali, še ni bo drugo. Skratka, želim, da bi čim bolj pozorno poslušali, pa čim več koristnega odnesli, morate v praksi uporabiti. Za uvod bo gospod Špehar povedal par osnovnih informacij o klubu Gaja, kjer ni član, se lahko dobrodošli člani, izdajajo vsak mesec tako, da se kovno revijo za ljubitelje vrtnarstva, sadjarstva in vsega lepega. Ljubili ste mušter, po vsem poslanju, potem pa nadaljeval svoje temo, to je obrazovanje sadnega drevja, nekaj očepen predavar, lepo prosimo, da se na zadnje ugodno in lepo počutite, vi pa svobodno vprašajte vse tisto, kar je drevno nismo. Posebej, kar se tiče zime, predvsem zaradi tiste sadne vrste, ki so bolj občutljive, tukaj bi rekel, da ta, bom rekel, tako imenovana, jaz temu rečem, sibirska fronta pride več ali manj skoraj vsako leto, kdaj bolj izrazito, drugič manj. Običajno je to obdobje tam, v tem obdobju konc februarja, konc januarja, februarja, polovica februarja, kakor je, in dejansko ta hladen zrak prihaja iz Sibirije, se spusti dol, prodre čez Panonsko nižino in s tem svojim repom pomaha tudi okrog nas. In na ta način dobimo ta mraz. Letos je bil zelo izrazit, je prišel z juga, Bolgarija in un konc in ste videli, kaj se je dogodilo v teh naših, bom rekel, bratskih republikah nekdanjih in je mraz in sila, bom rekel, zime je bila zelo močna. Mi smo imeli to srečo, da nas je tam ena 14 dni se so gibale temperature minus 10, pa imeli smo letos tudi minus 15, 20 in tako naprej. Ampak ta val je zdaj minil, prihaja toplejše obdobje, no vse zadnje je fronta bila odrinjena nazaj in mislim, da tega več ne bo nazaj. Tako da toliko, da kakšen počnejši pozeg posebej. Se lahko tudi pogledate in enostavno no se zavljajo sami probate, ker jaz verjamem, da ste ljudje z močno željo tudi po praktičnih izkušnjah in največ znanja se pridobi na ta način, da se nekje vid prebere, pa pa tudi sam proba. Dobro je, da je tudi zdravo ena kakovostna slika, da je šlo vid, kako in kaj narediti. No, nekaj bi rad povedal tudi o klubu Gaja. Predhodno ste že nekaj slišali o tem. Pa me zanima, koliko je vas tistih Gajanov, če tako rečem, če lahko dvignete roko? No, kar nekaj, ne? Se pravi, in kako ste zadovoljni samo revijo? Najdete tiste vsebine, to mi je všeč, ker se probamo tudi truditi, predvsem vam, ja. Edino brezplačno na svet je prav, da bi telefonist se tudi uglasil. Ja, veste kako glih to, kar se tiče brezplačnih na svetov, jaz sem tam pa še eno gospa, je pa tako, da je predvsem v času spomladanskih del na vrtu, v telefonu prek 100-120 na dan. In to je 5 minut vsak gor. Treba biti malo potrpežljiv, pa večkrat probati. Maste kaj? No, na kakšen način je pozgajati? Potlesto, ne? Pri potlesti v zvoljni obliki bo treba pa zelo nizko brezko odrezati, ne? To pa zato, da dobite tiste tri osnovne ogrodne veje ven, ki se bodo kasneje razrasle naprej. Pa še nekaj pri breskvi, tudi tisti, ki imate vreteno, treba pravzaprav tole, vidite, enostavno je zelo na gostu in breskvo kar je zelo močno divja. To je sadna vrsta, ki je treba zelo močno nazaj krotiti in enostavno že na začetku greste porezati jo tam na dva brsta. To pa zato, da pustite enega za rezervo, ena bo tista, bom rekel, ki bo odraščala, naprej čez poletje bote pa tisto drugo ven vrgal.
od drugač bo pregostov. Izbrali boste najbolj primeren poganj, vse drugo bo pa treba odrezati do, bom rekel, do osnove, do debla. Ne? Tako da ne bo prišel do tega, da bo tam nekaj pol eno samo šavijo sred poletja gor. Ne? Že tako se zelo močno obraša in tisti, ki hodite zdaj le spomladi, pa tudi polet, bolj na Primorsko, vidite, da treba enostavno, da sem kakšne palčka ven štrlija. Ne? Tako da vlagam, morate prvo prijeti urodnost in jo treba pustiti, da se izoblikuje ta volumen krošne, izreže se sem tisto, kar je moteče, drugače se pa pusti premer. In na ta način pa lepo pride urodnost in tudi začne roditi tako, kot treba. Ne? Pogosto je to, da sem kakšne, recimo tudi jablane, kruške, enostavno so cepljene na sejanc, vemo, kaj to prinese, kasnejša urodnost, bujno rast, visoko debelna, ne? Se pravi, za tako imenovane kakšne travniške sadovnake in tam enostavno treba naravi pustiti pot. Tudi jaz, ko bom rekel, sem visoko rastel, pa če me oče vlekel za ušesa, ker sem bil majhen, ne bil nič manjši. Sem malo večje ušesa bi imel, ne? To bi malo čuden. Ne? Tako je pa tudi predrejo. Namerno tako le provociram, zato ker se mi zdi, da je prav, ne? Da ljudje na ta način razmišljamo in delamo tako, kot je treba. Ne? Takrat, ko se odločite za določene etaže, ne? Vemo, da enostavno treba vzpostaviti eno razsvetljeno krošno. Spodaj imate 3-4 te vodilne močnejše poganke. Ne? Treba vmes pa odvisen od sadne vrste, seveda pa tudi od podlage vzpostaviti določene etaže in te etaže ne bodo pač odvisne. Tok narazen, lahko tudi več, ne? Sicer pa vse, kar bo raslo, pa vmes bo treba pa prezračati pa pucati. Ne? Tako da ne bodo nekako, če bo mogoče osko vreteno, ne bodo spiralno, prej smo rekli kotlasto obliko, tisto treba pa posredin pucati. Zato da svetloba nog pride, zrak pride, da enostavno manj je tudi bolezni, manj je težav, pa ne more ena v drugo rast. Kotlasto boste odpirali navzven, ne? Tako da toliko okrog tega. Ne? Kako in kaj, se pravi krajšanje pogankov, ne? Daj pa kako krajšamo poganke. Pravzaprav največkrat se nam hočemo ta rodni les bolj nazaj proti deblu pomakati. Ne? Pogosto na zunanjih delih krošnje je lepo obraščeno, pa vsebe zgornji del, ne? Zgornja tretjina, spodnji del, če je pa zasenčen, pa enostavno ne bo raslo tako, kot treba. Ne? In treba razsvetliti jo tudi navzdol in pravzaprav krajšamo nazaj ali te enoletne poganke, ali pa cele veje, lahko ali do debla, ali pa bolj na noter in na ta način razsvetlimo spodnji del. Ne? Tako da nikjer ne izrezujemo sem takole konca poganka, se pravi, tist, kar sem rekel, če je ena rodna šipa poganja, ne? Pa odrežete, pa dobite sem metlo na konc. Ne? In tist ni nič. Ne? Tisto se izogibamo takih reči. Edin, kar sem že omenil, recimo tist, kar smo že prej rekli pri preskvah, tam pa tista rodne šibe pač se lahko krajša. Če gremo naprej, ne? To je zelo enostavno. Jaz bom kljele malo probal tudi povedati, zakaj se določene stvari dogaja. Ne? To je ena beseda, ki je rečemo odvajanje. Vse te ukrepe tudi sami poznate, ampak jaz bi rad samo to rekel, da te poganke včasih, ne včasih, zgodi se nam, da imate tri enakomerne poganke, ali pa dva, ali pa kakorkoli, in en zrašča malo bolj po konc, pa je recimo šibek, enostavno ta ugodna področja za zasadno dreve, pa tudi druge stvari so tudi tam, ampak bom rekel, včasih na račun padavin, včasih je tudi kriza in je treba za, bom rekel, tisto intenzivno pridelavo tudi na market. Kar se tiče oblikovanja vrha, ne, vrh je pravzaprav, ga treba kar nazaj kroditi. Ne. In pravzaprav tiste sadne vrste, ki so cepljene na malo močnejšo podlago, če boste sem vrh rezal, ne boste nič naredil. Treba približno vedeti, kje se rast konča. Ne. Na kaj imate cepljeno drevo in apeliram takrat, ki se kupijo sadike. Imate gor etiketo, sorto, podlago, dajte si to vesno zapisati. Imejte en zvezek, tako kot imate, ne vem. Jaz sem žena, ki je zelo pridna v pisovanju stroškov, ne?